nagradi vrhunec tega večera, namreč, da razglasimo Trendovo nagrado za življenjsko delo. Pevkam in pevcem Vox Medicorum, ki prav te dni praznuje 30. obletnico svojega delovanja, kar pa ni edini razlog, da so z nami ta večer. Mnogi med njimi namreč delajo v ustanovi, ki je še kako usodno povezana z letošnjim Trendovim nagrajencem za življenjsko delo. Spoštovani gostje in cenjeni prijatelji, z velikim ponosom vam predstavljam letošnjega laureata. Izjemnega arhitekta, pedagoga in izrednega člana Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ključnega sopotnika slovenskega modernizma in med drugim avtorja prelomne arhitekture Ljubljanskega kliničnega centra. Dame gospodje, gospoda Stanka Kristla. Življenjsko delo gre letos v roke arhitekta Stanka Kristla, enega ključnih predstavnikov zlate generacije slovenske modernistične arhitekture, ki je s svojimi projekti pomagal vzpostaviti samo podobo Slovencev in Slovenije kot sodobne nacionalne entitete. V anale slovenske arhitekture se je vpisal z ikoničnim kliničnim centrom v Ljubljani, splošno bolnišnico Izola, osnovno šolo doktorja Franceta Prešerna v Kranju, vrtcem Mladi rod v Ljubljani, Kristovim blokom v Velenju in številnimi drugimi arhitekturami, ki še danes presenečajo svojo izvirnostjo, svežino, humanostjo in neponovljivostjo. Profesor dr. Stanko Kristel se je rodil leta 1922 v Ljutomeru. Strokovno se je izoblikoval v seminarju profesorja Edvarda Ravnikarja, pri katerem je diplomiral leta 1954. Doktoriral je leta 1982 in vse do upokojitve leta 1992 poučeval na fakulteti za arhitekturo. Leta 2005 je postal izredni član Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Stanko Kristel je za svoj inovativen in avtorski pristop v arhitekturi prijel številna priznanja in nagrade, med drugim tudi Prešernovo nagrado leta 1970. Profesor Kristel je kot arhitekt, predvsem pa kot kritično vest družbe, aktiven še danes. Saj se svojim publicističnim delom odziva na aktualna dogajanja in se zavzema za najvišje strokovne in etične standarde v slovenskem urbanizmu in arhitekturi. Stanko Kristel je klasik slovenske povojne arhitekture, ki pa nam kot zgodovinsko in kulturno dediščino ne zapušča le svojih fascinantnih del, ampak tudi moralno obvezo stremeti k drzni, pa vendar hkrati humani arhitekturi. Dobar večer in veseli smo, da ste z nami, pa vendar profesor, najprej bova na odr povabila predsednika Republike Slovenije, velja lahko. Torej, spoštovani gospod predsednik, Danilo Türk, prosim izvoli, da veliko čas mi je, da vas lahko naprosim za nekaj besed. Gospe in gospodje, lahko si predstavljate, kako veliko zadovoljstvo je, če si izbran, da podeliš to zanimivo in lepo priznanje profesorju akademiku Stanku Kristlu, ki je tako tesno povezan z razvojem Slovenije. Mogoče je prav, da sem v tej priliki nekoliko bolj oseben in vam povem, da je snovanje kliničnega centra v Ljubljani bilo vse slovensko dogajanje, še veliko predtem se je sploh karkoli gradilo. Jaz sem takrat živel kot otrok v Mariboru in se spominjam, da smo zelo pogosto govorili v vseh mogočih družbah o tem, kakšen ta klinični center bo, kaj bo pomenil za Slovenijo in kako bo to pripeljalo našo domovino na neke čisto nove ravni. In tako se je tudi zgodilo. Nedavno, pred nekaj tedni, sem bil gost kliničnega centra in sem se pogovarjal z zdravniki in sem ponovno po mnogih obiskih videl to zanimivo arhitekturo v njeni funkcionalnosti, v njeni uporabnosti danes, v njeni estetski podobi
in v tem, kako je postala dom ljudi, ki delajo tam, ki skrbijo za zdravje in so bistven del naše obče državne skrbi za človeka in kako je ohranila polno funkcionalnost in tudi estetsko podobo. Sporočilo te arhitekture je veličastno, ker ti kaže nam na spoj med funkcijo in estetiko, na etično pomembnost samega objekta, na to, kaj tak objekt, taka dobra arhitektura pomeni za narod in za državo, in kako je prav, da vse to, vse te značilnosti v njihovi povezanosti cenimo. To govorim v času, ko smo vsi, kar nas je v tem modernem in razvitem svetu, hkrati uporabniki in na neki način tudi žrtve vizualne kulture. Vizualna kultura je zelo elementarna za človeka, kajti vsakdo vselej hrepeni po lepem in novem. Vendar hrepenenje po lepem in novem ni nujno vedno napredovanje. Ker je tisto, kar se v potrošniški družbi izraža skozi proizvodnjo za zadostitev te temeljne človekove potrebe, za hipno zadovolitev te človekove potrebe, se včasih zelo odmakne od drugih vrednot, zlasti od etičnih vrednot, zlasti od družbene odgovornosti, od spoštovanja človekove osebnosti in dostojanstva. V tem je seveda veliko napisanega in veliko povedanega, ampak ob današnji nagradi se mi zdi potrebno poudariti, kako ravno te deviacije vizualne kulture opozarjajo na pomen pravih vrednot v okviru vizualne kulture in pravih povezav med človekovo temeljno vizualnostjo, med formo in funkcijo, med lepim in koristnim, med nečim, kar je umetniška stvaritev in kar je hkrati družbeno in tudi državno koristno. In vse to najlepše in najžlahnejše je izraženo v opusu našega današnjega nagrajenca, zato po tem razmeroma dolgi razložitvi vidite, da je resnično zelo lepo in prijetno biti povabljen na takemu nagrajencu tudi izročil nagrado. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod predsednik. Zdaj pa je lahko beseda profesorjeva. Izvolite. Kot se dogaja ljudem v moje mladosti, lahko verjamete, da to, kar sem uspel ustvariti, je le delček tizga, kar je ostalo na papirju ali pa kar sem ustvarjal zadnja desetletja, pa jih je onemogočila balkanska ali pa zalivska vojna. Tako da se moramo pač sprijazniti s tako usodo in po drugi plati kot trmasti deloholik in optimist, ne mislim vrče puško koruzo ali spremeniti moje načine življenja. Pač pa še kanim v okviru etičnih možnosti skakati v zelje tudi mojim kolegom, ki jih najviše ceni in delati težave investitorjem in sebi na poti v jutri. K temu me spodbuja še posebej podeljena nagrada, in ki bi kot ostalim mojim nagrajencem pomeni spodbudo za nadaljne delo. In hvala za nekaj.